Господ говори, я съм живи круг и съм пришел из небес. Че кто и от тега круха Божива виконай. Молимо. Усмилени Бог, по тем закраменту смо се сдружили с Христосом. Naj ga v zemljskem življenju sebi upodabljamo, da bomo v nebesih zavedno združeni z njim, ki s teboj živi in kraljuje vekomaj. Amen. Hvalil sem, ki ste oblikovali in sodelovali tudi na Veliki Šmaren, ko je bila srebrna maša gospoda Simona Kvaternika, tako z udeležbo, pa tudi s pecivom, ki ste ga pripravili. Danes ob 10. pa bo v župni dob Pokogradec tudi blagoslov zvona, ki je od naše cerkve šel drugi zvon in bo tam na podružnični cerkvi. Takrat premenjava, ko smo dobili nove bronaste zvonove. V tem tednu je tudi praznik svetega Jerneja v četrtek, tako bo prihodno nedeljo tudi žegnanje na Bogu sveta maša v 10. v cerkvi na Bogu, Jernejeva nedelja. Z jutrišnjim dnem pa začnemo v naši župni oratoriji. Nekateri otroci tudi iz vaših družin bodo na oratoriju ali pa mladi kot animatori. V to dogajanje oratorija pa smo lahko vsi vključeni in povabljeni, da z molitvijo prosimo za mlade in za otroke. Naj bo res blagoslov v tem tednu, da bi tako veliko lepega doživeli, spletli res pristne medsebojne vezi, pa tudi odnos do Boga, da bi se tudi vera okrepila v tem zaupanju, da je Bog tisti, ki vodi naše življenje. Lepo vas povabim v soboto zvečer. Ob 20. uri bo na Brezovici v cerkvi glasbeni dogodek, koncert. Med nami bo organist iz Švice. To bo prvi njegov nastop v Sloveniji. In prav v naši župni na Brezovici, skupaj z organistom pa bo igrala tudi priznana slovenska glasbenica Mojca Lavrenčič na čembalo. Skupaj bosta zaigrala nekaj skladb dveh najbolj znanih svetovnih skladateljev, od Bacha in od Händla. Vas lepo povabim v soboto zvečer ob 20. po sveti maši, da tako lahko tudi prisluhnimo lepoti glasbe. Ob tem lahko tudi omenim to, da ta koncert je bil načrtovan že precej zgodaj. Igranje tega priznanega švicarskega organista pa bo na urnetih in delom noči. In če veste, prav v teh poplavah njegova delavnica je bila uničena. In tudi veliko stvari za orgle, ki jih je imel v izdelavi, tako nove kot v obnovi. Če bi se dalo, se bom dogovoril, da če bo kakšen prostovoljni prispevek, da bi bil tudi namenjen vsaj deloma pomoči v tej naravni nesreči. Hvala Bogu, da so naši kraji, kjer mi živimo, v tem obdobju bili obvarovani česa hujšega. Vam želim res lepo nedeljo, pa prosimo še za Božji blagoslov. Gospod z vami. Blagoslovi vas, vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru. Oh, wow.